Dragi gledalci in gledalke, lepo pozdravljeni v naši današnji oddaji o naravnem zdravljenju. Danes bomo spoznali, kako lahko s pomočjo posebne tehnologije, ki prihaja k nam iz Amerike in ki je za mene osebno resnično čudežna, v našem telesu vzpostavimo energijsko ravnovesje, odpravimo bolečine, pospešimo celjenje ran in še mnogo tega, kar nam bo povedal naš današnji gost, gospod Danilo Štamfer, wellness svetovalec za podjetje Zero Point Global iz Maribora. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Pa mi povejte, Danilo, kakšno podjetje je Zero Point Global in s čim se ukvarjajo? Podjetje Zero Point Global je ameriško podjetje, ki v bistvu vse do lanskega leta delovalo samo na ameriškem področju. Zdaj pa bi rado tudi prišlo v Evropo, se pravi preko Slovenije, v Evropo in v bistvu podjetje je 3 leta staro pod tem imenom. Njihova glavna v bistvu prvina tega je pa, da se ukvarjajo z frekvencami. Se pravi, v njihove izdelke preko kvantnega generatorja vstavljajo frekvence. To so primarne frekvence, ki ustrezajo frekvencam človeškega telesa. In s pomočjo teh frekvenc uravnavajo človeško telo. Kar pomeni, v teh izdelkih, prvi izdelki so bili na njihovem področju obeski, ki so tukaj predstavljeni. Že samo v bistvu tehnologijo, ki jo vstavljajo noter, jemljajo iz narave. Se pravi, vse je biološko, vse je iz narave, od mineralov, od rastlin in tak dalje. Se pravi, te frekvence posnamejo, preko kvantnega generatorja vpišejo v te produkte in potem ti produkti delujejo na človeško telo. In v čem se pa razlikuje od drugih znanih načinov zdravljenja? Od drugih znanih načinov zdravljenja se razlikuje v bistvu v tem, da tu pri nas je v bistvu najbolj znana ta šolska medicina, v bistvu medicino, ki vsi poznamo, zdravniki, bolnice, tak dalje. Se pravi, zelo malo se daje poudarka pri nas na naravno zdravljenje. Ne? Predvsem z letošnjim letom smo dobili homeopatska zdravila komaj, ki so na primer že nekje v tujini ali pa v Ameriki, na primer 30-40 let že prisotno, oziroma že leta 1910 so bile prve sledi tega zdravljenja. Energetsko zdravljenje je pa v bistvu obravnava, tako kot homeopatsko, celotno bit, se pravi celotnega človeka, ne samo posamezni del, ne? Kjer se naprimer pač v zdravstvu srečujemo s tem, da se zdravi samo določen organ, ne celotno telo. Pri energetskem zdravljenju se obravnava biopolje, se pravi, to je že znano vsem, da so v bistvu znanstveniki odkrili, da človeško telo ima biopolje, se pravi, seva z določeno energijo, zato smo tudi sami energija in kar pomeni, če pride do obolenja oziroma do kakšnih težav, bolečin in tak dalje, pomeni, da na določenem delu telesa pride do energetskega pomanjkanja oziroma neravnovesja. Ne? In ti produkti, v bistvu, v katere so vpisane te frekvence, ti produkti našo telo uravnovesijo. Se pravi, naredijo okoli telesa en zaščitni sloj, ki nas ščiti pred nevarnostmi iz okolja, ki prihajamo. Ne? Poznamo, da je, kaj bi rekel, predvsem zdaj prisotna mobilna telefonija, frekvence, ki prodirajo skozi nas, se pravi, ne moramo se jih zaščiti, ne gre. Ne? Potem brezžični internet, ravno tako, ne moramo se ga zaščititi, vpliva zelo močno naše celice, na naš organizem. Potem so tu onesnažitve okolja, zraka, vode. Ne? Se pravi, to so vse stvari, ki vplivajo stresno na naše telo. In če je naše telo v stresu, potem se ne more samo zdraviti. Namen, se pravi, njihov namen s temi frekvencami je samo vzpostaviti v telesu eno ravnovesje, da se telo samo ozdravi. Se pravi, sami izdelki ne zdravijo, doben izdelek ne zdravi, ne, ampak pomaga telesu, da se uravnovesi. Ker človek, v bistvu, ljudje smo ustvarjeni tako, da se lahko sami ozdravimo. Samo možnost moramo dati.
Zdaj, če jaz prav razumem, potem gre, se spostavi ravnovesje samo na fizičnem telesu? Ali ne. Ravnovesje se ne spostavi samo na fizičnem delu, ne, ker nismo samo, se pravi, fizično telo, ne, ampak tudi imamo, se pravi, čustva, tudi na čustveni bazi, se pravi, tudi travme, travme, ki jih nosimo, ali od otroštva, da se nam je kaj zgodilo, od kakšnih nesreč, ali ob smrti nekoga, ali tak dalje. Se pravi, vse te travme se v bistvu pišejo kot informacija v našem telesu in vplivajo na določen organ. Se pravi, vsak organ je povezan z neko travmo. Ne? In zaradi tega pride potem v telesu na določenih organih do neravnovesja. Ne? In če je našo telo obremenjeno od stresa, se pravi tudi od okolice, ne, se nima potem časa ukvarjati z nečim takim, se pravi razglabljati o naših težavah, čas gre prehitro naprej, stvari grejo prehitro naprej in se nimamo, se pravi, časa zdraviti, ampak samo odlašamo stvari. Ne, in našo telo v bistvu na nek način nas samo održava pri življenju, se pravi, nima se časa zdraviti. In ti izdelki, se pravi, so tudi tako oblikovani, da vplivajo tudi na naše čustvo, tudi na našo podzavest, tudi na našo dovzemanje sveta, tudi na privlačnost. Se pravi, tudi v svoje okolje privlačimo ljudi, ki so nekje na istem nivoju razmišljanja oziroma na isti neki čustveni ravnovesju z nami. Ne? Kako pa ste vi prišli do tega podjetja? Ja, to je, kako bi rekel, jaz mislim, neka univerza, nekaj višjega me je moglo pripeljati. V bistvu, z ženo sva ogromno časa iskala stvari, ker vsak ima neke težave, vsak išče neke druge alternative. Ne? Kaj zvem, medicina ni bila neka alternativa za mene, kot ta šolska v bistvu medicina. Uh-huh. In smo se v bistvu podali bolj v področje naravnega zdravljenja. Gledala, poslušala smo ogromno na YouTube, se pravi, tam smo predvsem tam iskala te zadeve, primerjala, ne? Ogromno je stvari, ko na primer si misliš, bi delovalo, ne bi delovalo, ne? Ampak v bistvu, ko sem zasledil Zero Point, neka intuicija, nekaj mi je dalo, to je to. Poskusi, probaj, sma prečekirala, preposlušala, prebrala stvari, primerjala z drugimi, ne? In potem sem pač rekla, bomo probala, ne? Saj v bistvu nijema kaj zgubiti, pač da vidimo, ne? Če vse to drži, kar so prikazali, povedli, ne? Potem je to, ne? Potem bomo mi dva sebe spravila k sebi, ne? V bistvu uravnovesla, pozdravila stvari in tak dalje, v bistvu sama pozdravila. Ne? In v bistvu iz tega je potem lansko leto prišlo, da smo si potem naročila te zadeve, stestirala, pol leta nekje skoraj smo testirala na sebi stvari, ker smo si prve produkte, laser pa obesek naročila, ne? Potem pa vse v bistvu naprej, dok nismo vseh sprobala. Ne? Kaj je skrivnost? Kaj ste si mogoče vi osebno z temi izdelki popravili? Skrivnost, v bistvu, ni dobena skrivnost. Popravil sem si v bistvu notranje organe, kot so jetra, slinavka, želodec. Naprimer, to je zanimivo, disk se na teh področjih se zalepi. V bistvu, on ko ugotovi, da ni prava frekvenca, se zalepi gori. Ne? Naprimer, te stvari so kar nekaj časa trajale, jaz sem z njimi tudi spal in tak dalje. Ne? Žena prav tako je v bistvu začela nositi obesek, kakor je začela nositi, se začela drugače počutiti, tudi težave za astmo je imela, lažje je dihala, lažje so, se pravi, bolj umirjena, je postajala, več energije je dobila. Ne? In moram reči, mi dva, v bistvu vsi, tri, kaj smo v družini, smo se uravnovesli popolnosti. Popolnosti, ne. Povejte mi, je treba v te izdelke verjeti, da potem delujejo? V bistvu so izdelki tako narejeni, da ni potrebno dobeno, se pravi, verovanje v nekaj. Oni delujejo, ne glede na to, ali mi razmišljamo o tem, ali ne razmišljamo o tem. Ker človeško telo samo je kot, jaz pravim temu, neke vrste računalnik, ki od teh izdelkov odčitava informacijo. In te frekvence so informacija. Ne? In dosti ljudi jih čuti celo te frekvence. Ne? Predvsem takšni, ki so občutljivi na določena valovanja in tak dalje, kak primejo takšni izdelek v roke, čutijo, da nekaj prihaja v njih.
naprimer z laserom, ko svetimo na določeno boleče mesto, čutijo nek pretok energije, noter neko pikanje ali pa bilo kaj takšnega. In tisto v bistvu na nek način tudi ljudem da vedeti, da se v bistvu nekaj dogaja. Ne? Tudi testi so za to, se pravi, da lahko z določenimi testi dokažemo te stvari, da stvar deluje. Ne? Tudi so naprimer mišični test, naprimer, ne, kjer pač sprobamo reakcijo človeškega telesa na stres, ali pa potem Toy Soldier, reče Američani oziroma vojaki igrača, ne, kjer pač testiramo ravnotežje človeka. Ne, in v bistvu na ta način takoj ugotovimo, ali je človek uravnovešen, se pravi povezan z zemljo pravilno, ali ni povezan. Ne, in ti izdelki v bistvu delujejo v trenutku. Se pravi, to ni zdaj, da bi čez čas, čez pol ure, čez eno uro, čez dva dni, čez tri dni delovali, ampak v bistvu takoj, ko pridemo v stik z temi izdelki, oni takoj delujejo na naše telo. Se pravi, to je kot USB ključ v računalnik, odščita informacijo v bistvu in smo že v ravnovesju. Ne? Kar je mogoče za nekoga res en šok oziroma ne pričakuje takojšnje reakcije. Ne? Blueprint, kaj pa to pomeni? Aha, blueprint. V bistvu blueprint so primarni načrti, se pravi, to je v bistvu iz ameriškega jezika, oni rečemo temu v bistvu načrt in načrt je povzet potem s kakšno frekvenco v bistvu določen organ vibrira. Ne? Se pravi, to je njegova frekvenca in zdrav organ, naprimer so oni očitali, v kakšni frekvenci deluje zdrav organ in takšno frekvenco vpisali potem v te izdelke. Ne? Se pravi, ko začne ta izdelek vibrirati z nekim delom telesa, se ta dva, se pravi, uglašujeta en drugega, ne? Kot glasbene vilce, naprimer, na eni strani jih vdarimo, da začne, se pravi, zveneti, ne? In druga, ki je v bližini, ne? Prevzame zvok. Isto se dogaja z notranji organi oziroma z drugimi deli telesa, ki se poskušajo uglasiti z to frekvenco, ne? Ker frekvenca v teh izdelkih je fiksna, ne? In ta jo hoče, se pravi, vedno spraviti v neko ravnovesje. Ne? In zato sem tudi rekel, da diski, na primer, so ostali na telesu. Z njim smo lahko hodili, z njim smo lahko v bistvu vse delali, niso padli. Odpade komaj takrat, ko se frekvence poravnata. Ne? Takrat v bistvu disk odpade. Ne? In vse te frekvence so zete iz narave, se pravi tudi določene rastline, ki vplivajo ugodno na človeško telo. Uh-huh. Se pravi, poznamo, kaj zim, čaj za jetra, čaj za ledvice in tak dalje. Ne? Se pravi, ti čaji nosijo informacijo, ne? Ne? In te informacije so odščitane, ne? Za človeško telo. Tudi informacije imajo, na primer, da tudi rastline zelo dobro uspevajo na teh diskih. Zato, ker imajo zraven informacije o rastlinah. Ne? Tak da, kak bi rekel, ta blueprint v bistvu je en načrt, tak, kakšen mora biti, se pravi, kak bi naj bilo človeško telo v originalu. Tako da, zdaj, če jaz potem prav razumem, naprimer, srce pri enem človeku, pa srce pri drugem, bi naj pri obeh za enako frekvenco potem vibriralo? Ne, ali je to ni frekvenca srčnega utripa. Uh-huh. Ne? To je frekvenca, se pravi, organa kot uh-huh. takšnega. Ne? Uh-huh. Se pravi, čustva, ki jih mi izlijamo, oziroma kot v bistvu vplivamo preko telesa z našimi čustvi, nimajo, kak bi rekel, vpliva na te frekvence. Ne? Se pravi, te frekvence jemljajo kot organ. Ne? Se pravi, samo kot organ, ne kot čustvo, ne? Kot čustvo, ampak kot organ. Za čustvene, traumatične zadeve, ne? Kot sem rekel, se pa uporablja namenski disk. Ne? Uh-huh. Ta namenski disk, v bistvu, ta pa pomaga na čustveni bazi reševati težave. Ne? Ker, naprimer, ti diski ne morajo zadeve poravnati, zaradi tega, ker je v tistem organu čustvena travma. Ne? Se pravi, ne reče se zastoj, naprimer, da nekaj mi gre na jetra. Uh-huh. Imamo ponavadi težave z jetri. Ne? Se pravi, to je ponavadi spor z nekom ali pa nekaj takšnega, ne? En težji spor in ponavadi se na jetrih pojavijo potem ali so rakasta ali bilo kakšne bule ali bilo, da zateče ali pa žolčnik se močno poveča, ne? Se pravi, te zadeve.
če vemo, da je zadeva travmatična, se pravi, da je neko čustvo povezano za tem odzadje, ne, potem v bistvu sama ta frekvenca ne more spraviti organa nazaj v tisto delovanje. Lahko samo lajša bolečino, ne, ne more pa spraviti zadeve nazaj zaradi tega, ker je tam čustvena težava. Ne. In za namenskim diskom, se pravi s tem okroglim tukaj, s tem in potem s tem diskom oziroma s tem obeskom, se da uravnovesiti oziroma to čustveno travmo razrešiti. Ne? Se pravi, on pomaga povezati zavest z podzavestjo. V podzavesti se skladiščijo vse travme, vse zadeve, ki jih imamo od otroštva, ki se jih spomnimo ali ne spomnimo. In ta dva obeska naredita komunikacijo. Ne? Komunikacijo in z določeno tehniko lahko mi to travmo razrešimo oziroma doživi človek eno olajšanje, v bistvu, ne? En izpust tiste napetosti notri, ne? In potem se ponavadi tisto se samo stabilizira. Se pravi, spet telo funkcionira tako, kot mora funkcionirati. Kako pa je s pijačo in hrano? Ali so tudi na tem področju naredili? Ja, tudi na tem področju vemo, da dan danes pijača, hrana, voda, vse, kar v bistvu uporabljamo, je zelo slabe kakovosti. Hvala za enkrat, gospod Danilo. Z našo oddajo bomo nadaljevali po oglasih.